To pa je ravno tako, kot da govorijo o tebi, babica, kaj? Če obljubaš, da je bilo to zadnje neumno vprašanje, ti ga z veseljem oprostim. Ti, a to je tvoja stara mama, kaj? Ha? Ne, sploh ne. Jaz sem darila od firme, da vsakmu bizgecu, ki ga to zanima, povem, kako star je ta avto. A vi radi pojete? Ja, seveda. Pri farni cirkvici zvonček že zvoni, a ja še zmeraj sam pri svoji ljubici. Oh,